Kmetija se prenaša iz roda v rod. Zmeri ostane pri hiši eden sposobnejših za kmetijstvo ali močnejših. Moje ime je Danilo, piše se Bončina. Živim v Čadrgu, to je vas nad Tolminom, 700 metrov nadmorske višine. Tako da mi smo se spet prijeli na to delo in pa začeli obnavljati in popravljati in dohrajevati. Tako jaz imam tudi naslednika, da me ni problema, me ne skrbi, tete. Delo bo šlo itek naprej na kmetijstvu. Pokazala se je potreba po prostoru za živino, večji hlev, prosta reja, zahtevajo naši predrejeni. Ne? Od montaže do prvega žaganja je potekalo urco po pol. Da res je bilo enkratno, zelo hitro zakravo in kvalitetno. Žaga je stalno v obratovanju, no prav stalno ne, ampak za domačo uporabo še zmeraj se uporablja, lahko razžaga, če imaš kaj predebelo trami ali bilo kaj. Se pa tudi sosedje pripeljajo kaj za požahat. Drobno, debelo, zvito, ravno, razno, razno. Začel sem malo tu skupaj zbirati, tako da večkrat že tako omenjeno in se je tisto prekladalo levo, desno, zdaj, ki napravimo en tak album. No, začel smo ga prav zbirati in stavljati skupaj vse stare fotografije iz